Lepo pozdravljeni. V tokratni oddaji bomo govorili o tem, kako uspešna je bila jugovzhodna Slovenija v črpanju evropskih sredstev in koliko teh bo na voljo v naslednji finančni perspektivi. V našem izboru predstavljamo načrte in vizijo novomeškega podjetja TPV, bili pa smo tudi na Otočcu, kjer so nagradili najboljše inovacije. A najprej v podjetniški inkubator Podbreznik. Vzhodna kohezijska regija, kamor sodi tudi 21 občin jugovzhodne Slovenije, si v novi evropski finančni perspektivi 2014-2020 obeta več denarja, saj gre za manj razvito območje v primerjavi z zahodno Slovenijo. Gre za dobro milijardo kohezijskih sredstev in slabo milijardo iz Evropskega sklada za regionalni razvoj, socialnega in ribiškega sklada. Vprašanje pa je, za katere projekte bo šel ta denar? Vzhodna kohezijska regija je najvišji organ pod ministrstvi, ki odloča, kaj bo del naslednje finančne perspektive. Nabor prednostnih projektov so potrdili na 5. seji Razvojnega sveta vzhodne kohezijske regije, katere člani so predstavniki občin in gospodarstva. Tokrat je bil gostitelj srečanja podjetniški inkubator Podbreznik. Te razvojne potrebe, ta nabor od tega, kar potrebujejo regije, dejansko bo naprej za pogovore z ministrstvi, pristojnimi ministrstvi, zato, da se lahko vključijo in umestijo v razvojne prioritete, v operativni program in partnerski sporazum, ki še sta v usklajevanju z Evropsko komisijo, in dejansko je to izjemnega pomena, da se začne aktivneje pristopati in seveda tudi razvojne prioritete ustrezno umestiti in seveda tudi napram Evropski komisiji doreči. Za pridobitev evropskega denarja bodo izjemnega pomena vsi omenjeni skladi. Kajti kombinacija pri posameznem izvajanju regionalnega projekta, kombinacija teh virov sofinanciranja je možna, bo novost v novi perspektivi in seveda tudi zato lažje izvajanje določenih projektov, ki bodo širšega regionalnega značaja. Koliko evropskega denarja bo torej v prihodnje na voljo 21 občinam jugovzhodne Slovenije? To je pa zopet pravzaprav novost, kajti tako kot je bilo zdaj določeno preko razvoja regij, da smo imeli v naši regiji vnaprej določeni 52 milijonov za črpanje po določenem namenu, dejansko naj ne bi bilo več, temveč bo stvar dogovora z ministrstvi, dogovor za razvoj regij se tako imenuje, tisti, ki bo imel bolj pripravljen projekt, ki bo zrel, ki bo širše in regijsko usmerjen, tisti bo imel prioriteto pri črpanju evropskih sredstev v prihodnje. Župani in gospodarstveniki so na seji izpostavili najpomembnejše projekte v njihovih občinah in regiji. Iščemo svoje potrebe oziroma svoje priložnosti in izzive pri infrastrukturnih vlaganjih. Zagotovo je pa tu razvoj podeželja, zagotovo je tu nova delovna mesta, kvalitetnejša delovna mesta, zelena delovna mesta, skrb za okolje in tako naprej. Mladi. Tretja razvojna os, internetna povezava in pa seveda še nadaljevanje vodovodnega in kanalizacijskega sistema. To so tri prioritete, seveda vzporedno s tem pa ohranjanje kulturne dediščine. Novomeški župan Alojzij Muhič k temu dodaja posodobitev železniškega omrežja. Ob tem pa moramo skrbeti tudi za razvoj obrti, industrije in pa predvsem za delovna mesta. Prva evropska sredstva naj bi bila na voljo prihodnje leto. Največ denarja bo pravzaprav namenjenega k energetskim sanacijam, se pravi energetskih sanacij obstoječih stavb, seveda pa tudi socialnemu podjetništvu in pa zagotavljanju socialne vključenosti posameznih skupin ter hkrati ekološko ozaveščanje prebivalstva in seveda tudi projekti, ki temeljijo na tej osnovi. Projekti, povezani z ekološko ozaveščenostjo prebivalstva in izkoriščanjem naravnih zmožnosti, na primer lesni centri, so le nekateri izmed teh. Prav gotovo je energetika ena od srednjih zadev, pomembno je tudi drugi viri energije, ne zgolj plin in pa elektrika, pač pa tudi sodobnejši pristopi k temu, na biomaso in podobno. In upam, da bomo tudi tukaj uspeli kakšen projekt speljati skozi. Je pa res, da nas je veliko, to tukaj gre za Prekmurje, Štajersko, Dolenjsko, Koroško in bo tudi ne glede na maso sredstev, ki so opredeljena,
to težko razdeljevati. Žal je kar nekaj že pripravljenih projektov izpadlo iz stare finančne perspektive 2007-2013. Kar se tiče energetske sanacije, ja. Kar se tiče tretje razvojne osi, je na potezi država, se pravi državni prostorski načrt je sprejet, potrebno je odkupiti zemljišča in pa seveda skladu s tem dovoljenje nadaljevati z nadaljevanjem tretje razvojne osi. In kar se tiče kanalizacije, je treba samo posodobiti nekatere projekte, ki so že narejeni, vendar ker toliko časa čakamo na denar, se tudi zakonodaja naša spreminja in je treba v skladu s tem tudi dopolniti. Glede na to, da še ni opredeljeno kašen način financiranja, s katerim ministrstvom bo pravzaprav ali bo razpis ali bo neposredno financiranje, dejansko je težko govoriti o konkretni realizaciji posameznih projektov. So pa, so zreli z gradbenim dovoljenjem, vendar so zahteve in pa pogajanja preko partnerskega sporazuma in operativnega programa tiste, ki bodo določile, ali je en sam projekt na enem mestu z gradbenim dovoljenjem dovolj ali treba pravzaprav širše, več partnersko in seveda tudi z večjimi viri financiranja. V iztekajoči se finančni perspektivi so bile občine bolj ali manj uspešne pri črpanju evropskega denarja. V Črnomlju denimo bodo na ta račun zgradili čez 80 km primarnega vodovoda, kar je veliko, vendar nažalost še vedno ne zadosti, da bi bili vsi prebivalci oskrbljeni s pitno vodo. Tudi nekaj kanalizacijskega sistema, tudi na področju kulturne dediščine so bile obnovljene zadeve, se pravi določeni objekti in pa zdaj v zadnjem letu tudi energetske sanacije dveh šol. V Posavju so bili v iztekajoči se finančni perspektivi upravičeni do 36 milijonov nepovratnih sredstev, od česar so počrpali 98%. Zagotovo smo bili zelo uspešni pri infrastrukturnih vlaganjih. Pomeni, da so občine kot upravičenci veliko svojih nepremičnin lahko obnovile skozi regionalni razvoj. Zagotovo je ena izmed ključnih zadev tudi izboljšane hidravlične izboljšave, ki niso neposredno povezane, posredno se pa vežejo na razvojna sredstva. Kot pravi Bratanič, so v Posavju dobro pripravili projekte in zato dobili zeleno luč za vse. Razen zadnjih projektov pri tako imenovanem izvedbenem načrtu, kjer so pa ostala določena sredstva, ampak tukaj pa še ni zadeva zaključena na nacionalnem nivoju, tako da čakamo tudi odločitev. Novomeški župan med projekti, podprtimi z evropskim denarjem, izpostavlja dva. To je naša centralna čistilna naprava z hidravličnimi izboljšavami kanalizacijskega sistema v Novem mestu in pa Cerod, ki je še vedno v pripravo za izvedbo. Žal mi pa je to, da so hidravlične izboljšave vodovodnega sistema izpadle. V novi perspektivi bodo takšni veliki skupni projekti regij še pomembnejši, poudarja direktorica regionalne razvojne agencije. Se pravi, tako kot vodovod, kanalizacija in hidravlične izboljšave, ti se prenesejo v novo finančno perspektivo in imajo vsekakor prednost pri črpanju teh kohezijskih sredstev, kajti to je osnova za kvaliteto življenja, seveda pa tudi zagotavljanje uredb in pa direktiv Evropske unije. Na seji so izpostavili tudi problematiko programa razvoja podeželja v letih od 2014 do 2020. Moram reči, da smo bili nekako presenečeni nad ukinitvijo vira sredstev stvari Ministrstva za kulturo, za kmetijstvo in okolje, MKO-ja, ko gre za obnovo in ureditev vaških jeder. Kar se tega tiče, ima občina Črnomelj pripravljena dva projekta, ki bi jih lahko ta trenutek sofinancirali, vendar žal teh razpisov več ni. Upajmo, da bodo to upoštevali v tej perspektivi, če ne direktno, pa preko projekta CLRD. Izpostaviti želimo, da pravzaprav uredba, ki se zdaj pripravlja in program razvoja za novo perspektivo in dopolnitve, da naj ministrstvo prisluhne pripombam k tej uredbi, seveda pa naj uvede nov inštrument CLLD, se pravi financiranje lokalnih podeželskih projektov manjših sod na osnovi sodelovanja lokalnih skupnosti. Dejansko bi to lahko nadomestilo do sedaj danje izvajanje razvoja regij, kjer bi lahko občine svoje potrebe, ki jih more po direktivah in po uredbah izpolniti, se pravi male čistilne naprave in seveda manjše infrastrukturne projekte, da bi lahko izpolnili. Razvojni svet kohezijske regije Vzhodna Slovenija se je torej seznanil z izhodiščnim naborom razvojnih potreb. Te bodo predložili pristojni službi na ministrstvu, ki se bodo njih opredelila glede na prednostne osi operativnega programa. Prav tako omenjeni svet poziva pristojna ministrstva za izvajanje kohezijske politike ter programa razvoja podeželja, da v strateške dokumente, ki so v pripravi za črpanje evropskih sredstev v novi perspektivi,
vključijo izvajanje pristopa CLLD v Sloveniji. Globalizacija je v kratkem času spremenila svetovni gospodarski red in s seboj prinesla nove izzive in priložnosti. Slovenija in s tem Dolenjska in Bela krajina v tem novem okolju ne morejo biti konkurenčne brez vlaganj v znanje, raziskave in razvoj. Na Otočcu so tako podelili nagrade za inovacije gospodarske zbornice Dolenjske in Bele krajine za leto 2013. Na sedmi razpis je 9 podjetij posredovalo 11 predlogov. Letos je bilo 40% manj prijavljenih inovacij kot minula leta. 5 si je zaslužilo zlato priznanje, 4 srebrno, 1 bronasto, 1 predlog pa priznanje za sodelovanje. 6-članska komisija v sklopu sekcije za kakovost in inovativnost je predloge ocenjevala glede na inventivno raven, gospodarske rezultate in napovedi ter trajnostni in okoljski vidik. Ključno za inovacijo je, da je na koncu tudi tako inovativna, da prepriča končnega kupca, ki je na koncu pripravljen to inovacijo tudi plačati. Se pravi, eden od ključnih kriterijev pri inovacijah je tudi rezultat na trgu, se pravi finančni vidik. Z razvito inovacijo lahko podjetja sledijo. Zahtevam kupcev po vse bolj in bolj zahtevnih izdelkih, po vseh funkcionalnosti, ki jih zahtevajo od nas in seveda po tistih cenovnih parametrih, namreč za dobrem razdelanimi procesi, proizvodnimi procesi in pa celotno organizacijo, potem lahko dejansko konkuriramo z našimi izdelki pri naših kupcih. To so predvsem dobavitelji v avtomobilski industriji in pa seveda tudi proizvajalci v avtomobilski industriji. Letos so v TPV-ju prijavili eno inovacijo. Izdelavo in pa razvoj nosilca, povezovalnega nosilca pri karoseriji za enega od znanih proizvajalcev vozil. Izdelek je sicer relativno majhen, za nekoga bi bil tudi nepomemben, vendar ima izredno pomembno vlogo pri zagotavljanju trdnosti in čvrstosti karoserije. Poleg TPV-ja so zlato priznanje prejeli podjetja Farma GRS, Fero Črtalič, Rehing in Krka. Ja, meni se zdi, da je to predvsem potrditev dobro upravljenega dela. Lepo je videti, da ga opazijo tudi drugi. To, da pa gremo naprej zastopati na državnem nivoju, pa, naše znanje je pa, vsaj meni se zdi, velika čast. Ključno je, da so naši raziskovalci in drugi strokovnjaki, ki pripomorejo k temu, da je inovacija najprej načrtovana, potem pa tudi izvedena in prenešena v proizvodno in kasneje na trg, uspešna. Uspešna pa je zaradi tega, ker so strokovno usposobljeni, zaradi tega, ker jim skozi ulaganja tako v same razvojno raziskovalne projekte, kakor v njihovo izobraževanje ali pa naše izobraževanje, omogočamo, da smo v toku z razvojem znanosti, stroke, predvsem pa, da razumemo, kaj trg potrebuje. Inovacija ni zgolj strošek, ampak predvsem naložba, poudarja Rotar. Seveda moramo poskrbeti, da so te inovacije konkurenčne, da na trgu seveda tudi se uspešno prodajajo. Krka vlaga okoli 9% prodaje, trenutno to je preko 100 milijonov evrov v raziskave in razvoj, v projekte novih izdelkov, ki jih je prek 175 v razvojno-raziskovalnem programu, v nove tehnologije. Poleg tega pa še investiramo v posodabljanje in gradnjo novih kapacitet. Presenečen nad zlatim priznanjem za inovacijo je bil raziskovalec mladega podjetja Rehing iz Straže. Podjetje se ukvarja z razvojem naprav za rehabilitacijo. Tesno sodeluje z Univerzitetnim rehabilitacijskim inštitutom Soča, URI Soča, ter z uveljavljenim nemškim proizvajalcem rehabilitacijskih naprav Terra Trainer DEU. Tokratno inovacijo so razvili v sodelovanju s centrom Soča. Naprava za urinje vstajanja. Se pravi, urinje vstajanja je za paciente zelo pomemben postopek oziroma korak v času rehabilitacije. Fizioterapeuti so izkazali željo zar po razvoju neke take nove naprave iz tega področja. Tako da je bila razvita naprava, prodana je bila nemškemu partnerju in patentirana. Finančni izplen od te so že vložili v nove inovacije, dodaja Oblak. Sicer pa je letos prejemnik nagrade tudi podjetje Fero Črtalič Sel pri Dolenjskih Toplicah.
Tokrat se gre za zelo zahtevno celico za turškega naročnika, ki servisira in obnavlja avionske motorje. Se pravi, naša celica omogoča precizno in strokovno obdelavo teh delov motorja. Srebrnega priznanja so se letos razveselili v podjetju Status iz Metlike. To je spodbuda za nas kot inovatorje in pomaga seveda pri trženju samih izdelkov, da so izdelki imajo več teže, če so prepoznani tudi s strani ustanove kot inovativni. Gre za aktivno podlogo za miško, kjer preprečimo, da bi nas bolele roke z stalno uporabo miško, ko so roke v krču, torej preprečimo bolečine v karpalnem tunelu. Tokratno podelitev so obogatili s posvetom, na katerem so govorili o konkurenčnosti, inovacijah in tehnološkem razvoju v intenzivno razvojnih podjetjih. Sogovorniki so se strinjali, da so ključni dejavniki uspeha. Kakovost razvojno-raziskovalnega dela temelječa na znanju, na stalnem izpopolnjevanju in predvsem povezovanju različnih strok med seboj. Inovativna podjetja naše regije so prepoznala, da so konkurenčna prednost na trgu in poslovne priložnosti močno odvisne od razvoja, kakovosti in nenehnega izboljševanja izdelkov in storitev. Pomembno pa je, da ostala podjetja v tej regiji jih vzamejo za zgled, postanejo dejansko aktivni udeleženec te mednarodne tekme, kar pomeni, da so aktivni tudi na področju izvoza in da so mednarodno primerljivi in tudi konkurenčno primerljivi. Seveda so lahko tudi manjše podjetje lahko inovativno in bo gospodarska zbornica Dolenjske in Bele krajine v naslednjem letu in še posebej povabila na tole tekmovanje, ker vidimo, da se prejemniki priznani nagrad ponavljajo, ne? To se pravi, v glavnem tekmujejo in zmagujejo tisti, ki zmagujejo tudi na tržišču. Tržišče pa pomeni predvsem izvozno tržišče. V prihodnosti bo naš življenjski standard odvisen od inovativnosti pri proizvodih, storitvah in v podjetjih. Ja, Slovenija je sedaj v zadnjem času med najmanj konkurenčnimi, tako v evropskem kot v globalnem merilu. Seveda, če upoštevamo države v razvoju, potem seveda smo mi še vedno bolj konkurenčni, ampak seveda mi se moramo primerjati z srednjeevropskimi državami in z novimi članicami Evropske unije, s njimi pa smo zdaj kar zelo, zelo slabo konkurenčni. Dolenjska, ki ima močne izvoznike, potegne za sabo tudi raziskovalno-razvojno dejavnost, katere plod so inovacije. Vendar pa ugotavljamo, da še vedno premehna povezava z univerzami, raziskovalnimi inštituti in tukaj bi morali narediti en preboj, da bi lahko seveda povečali konkurenčnost in inovativnost podjetij. Podjetja zagotavljajo sredstva za novo opremo, kadre in marketing in z tega vidika so inovacijska vlaganja bistveno višje kot zgolj vlaganja v raziskave. Mislim, da je to izredno pomembno, ker samo raziskovalno-razvojna vlaganja ne morejo pripeljati do inovacij. Na posvetu so prišli do sklepov, da inovacijski postopki v podjetjih tečejo, da pa jih moramo bistveno izboljšati s povečanjem inovacijske kulture in podjetništva. Predvsem v srednješolskem izobraževanju bi morali uvesti predmete inovacijskega menedžmenta, s čimer bi dijake pripravili na učinkovit študij na univerzi, meni Stanovnik. V letu 2013 so poslovali uspešno, pridobili nekatere nove strateške posle, spremenili strategijo in postavili nove cilje ter vizijo za naprej, poudarja predsednik uprave novomeškega TPV-ja Vladimir Gregor Bahč. Lani so ustvarili za 80 milijonov evrov prihodkov, dobiček je znašal 195 tisoč evrov, skupni bilančni dobiček pa dobrih 509 tisoč evrov. Glede razdelitve bilančnega dobička so se delničarji dogovorili, da... Glede na razmere, kakršne so in na to, kakšna je kapitalska tudi moč TPV-ja, smo se na skupščini odločili, da bilančnega dobička ne bomo razdelili, ampak bo ostal nerazporjen, jasno predvsem pa bo to, kar bo namenjeno tudi za bodoče investicije. Lani so pridobili nekatere nove posle, tako so eden ključnih dobaviteljev v Renault Daimlerjevem projektu Edison, ki ga izvaja v novomeškem Revozu. Potem projekt Broze, ki nas je dejansko popeljal po celem svetu. Projekt BMW, ki je zelo pomemben kupec za nas in resnično nekdo, ki, za katerega veliko pomeni, da smo lahko za njega tudi razvojni dobavitelj.
potem Tilen Hohe, kot eden novi kupec, ki je tudi precej pripeljal novih poznanstv v tem našem avtomobilskem svetu in pa jasno tudi še drugi. Projekt Edison za TPV pomeni veliko. Zaradi tega, ker enostavno smo tradicionalno zelo vezani na Revoz in jasno preko Revoza Renault in ta navezava Renault-Daimler je nekaj, kar pravzaprav odpira še širše vrata. Ne? Na ta način v bistvu smo tudi dobili v stopnico tudi v Daimler in zaradi tega se tudi na tem, pri tem kupcu odpirajo tudi nove posli. Kot rečeno, so v TPV-ju zastavili nove cilje in vizijo. Povezujemo inovativne rešitve, kar prav gotovo potem širi ta naš krog in pa tudi naše obveznosti. In na ta način praktično dejansko dali popotnico za naprej. Predvsem mislim, da je pomembno tudi to, da smo lansko leto imeli veliko pogovarjanj z bankami, da smo praktično z bankami tudi dosegli reprogram, da smo dosegli tudi to, da smo se dogovorili za sindiciran kredit, ki je pokril tudi ta obratna sredstva, katera smo rabili za to, da smo lahko uspešno zaključili projekt Edison, ki, kot sem rekel, že to tudi uspešno teče naprej. Z novo vizijo želijo izpostaviti, da je TPV čedalje bolj prepoznan v avtomobilski panogi. Avtomobilska branža pa predvsem pričakuje nove, inovativne in pa konkurenčne rešitve. Se pravi, o tem, da bomo inovativni, to prav gotovo je tisto, kar pravzaprav moramo narediti v hiši. Za konkurenčnost nam sicer v bistvu veliko lahko pomaga tudi okolje, predvsem država, ker vemo, da razmere še vedno niso ravno rožnate, zaradi tega pač bomo morali vsi gledati, kako se bomo čim bolj konkurenčno lahko postavili v vrsto, ker neverjetno je velik dren tudi na tem. Ne. S takšno razvojno in prodajno ekipo, kot jo imajo v podjetju, je Bahč prepričan, da bodo zastavljene cilje uresničili. S poslovanjem v prvem letošnjem četrtletju so sicer zadovoljni, tudi številke so boljše v primerjavi z enakim obdobjem lani. In vse kaže po teh napovedih, ki jih danes imamo, da bo to tudi ta trend šel tudi naprej. Kar pomeni, da prav gotovo bomo ta plan presegli, verjetno pa v tem delu ne, več bo prihodkov, se pravi več bo dela. Ne verjamem pa, da bomo zaradi tega, pa ravno zaradi tega, kar sem že prej tudi povedal, zaradi konkurenčnosti, pa je treba jasno stiskati tudi doma, je treba temu primerno prilagajati cene in verjetno dobiček pa bo v tisti višini, kot smo ga tudi planirali, ta pa precej več je skoraj 10-krat več, kot je pa bilo doseženo v preteklem letu. TPV si vsako leto prizadeva za nove projekte, pridobiti želi od 12 do 15 milijonov evrov vredne nove posle. Tudi letos so uspešni na tej poti, veseli Bahča. To pa je tudi tisto, kar nas bo potem tudi peljalo v nove investicije. Ostalo pa, kar se tiče teh temeljnih investicij, ki so potrebne za našo dejavnost, pa smo v preteklosti tudi naredili. In zaradi tega tudi te povezave, odnosno tudi ta dogovor z bankami, katerega smo upravili, je bil povezan s tem, da smo enostavno pravilno porazdelili te sposobnosti in pa jasno tudi potem jasno te kapacitete, katere imamo, da jih bomo ustrezno porazdelili in tudi ustrezno finančno pokrili z našimi obveznostmi do vračilo kreditov. Kar zadeva povezana podjetja v skupini TPV, so postavili novo dolgoročno strategijo. Pač ugotovili smo, da so podjetja, ki so v 100% lasti TPV-ja, da pač tudi temu primerno moramo držati ta status, ampak v bistvu za vse velja, da mora prinesti takšen donos, kot ga skupina tudi pričakuje. Se pravi, v nasprotnem primeru je treba postaviti ukrepe, s katerimi se bo to tudi doseglo. Tle imamo v mislih predvsem prodajo avtomobilov, ki je trenutno v preteklih letih malo le se zmanjšala in računamo, da bomo z ukrepi tudi to nadomestili, pa na konc koncu računam, da se bo tudi prodaja avtomobilov v Sloveniji popravila. Kot je znano, so lani Arset priključili TPV-ju, kar je bila dobra poteza, podarja prvi mož družbe.
V Rusiji smo svoj delež odprodali, tako da praktično smo ta del tudi potem se odločili, da v tem delu sodelujemo samo na razvojnem in pa inženirskem poslu. V Srbiji firma dobro funkcionira in smo zadovoljni z njihovim poslovanjem, ravno tako tudi Prikolice, ki smo jih preselili na Ptuj, smo uspešno sanirali in danes tudi tovarna zelo dobro dela. Razmere na evropskem avtomobilskem trgu se po mnenju Bahča izboljšujejo. V bistvu se že kaže neka nova možnost za dvig prodaje avtomobilov. V prvih 4 mesecih je to že doseženo in vse kaže, da se bo to tudi v tem smislu nadaljevalo. Podobno pa je tudi drugod po svetu, dodaja. V zvezi z zaposlovanjem prvi mož podjetja pravi, da je vse odvisno od novih projektov. V tem se vedno nekako dogaja, da določene stvari se zapirajo, določene se postavljajo na novo, tako da nekaj velikih sprememb v zaposlovanju ne načrtujemo, vsekakor pa je vedno, predvsem dobri kadri so vedno dobrodošli in jim bomo tudi naprej odpirali vrata v TPV-ju. Bahč meni, da so polni inovativnih rešitev, kar jim priznavajo tudi kupci, zato so v svojem delu lahko še boljši. To je bilo vse v tokratni oddaji. Vabljeni na še nekaj izbranih gospodarskih dogodkov in na vnovično snidenje prihodni teden na istem kanalu ob isti uri. Naše vsebine pa si oglejte tudi na spletni strani vaskanal.com. Do prihodnič pa lep pozdrav!